lisica in vog in sta bila lačna. To je bilo spomladi. In sta šla in sta se... Lisica pravi, joj, kako sem lačna. Celo zimo nisem jedla. In bogi vog, tudi on je bil zelo, tudi on lačen. Saj veste, ne, zima ne daje nič. In komaj sta čakala spomlad. In vse naenkrat sta šla po eni poti, lačna oba dva, lisica vidi drevo in to drevo je imelo že svet. Veste, kaj je svet, ne? In joj, misli, če ima zdaj to drevo svet, to pomeni, da bo imel tudi sad. In teče pod drevo in reče volku, to drevo je moje, bo ti lahko greš naprej, ker sem ga videla najprej jaz. In ubogi volk, je bil seveda lačen, je šel naprej. In lisica je ostala pod drevesom in je začela čakati. In je čakala, je čakala, je čakala. In zdaj bo, in zdaj bo, in nič ni bilo. Vog pa je šel naprej in potem so, veste, spomladi, je marec, potem april, junija, tu pri vas že imate junija, julija, češnje, ne, so bile češnje, potem so bile slive, potem so bile tudi še proti jeseni smo bili že hruške in jabolke in lisica je vedno čakala tam in zdaj bo, in zdaj bo, pa ni bilo nič. In vog je bil vesel, ker je najprej jedel črešnje, potem slive, potem jabolka in hruške. Smo bili že v jeseni in lisica je bila vedno tam, ki je čakala, da bo kaj iz tega. In proti oktobru je komaj takrat začelo se pokazati nekaj take male, male rečine. In to so drnunice, rečemo mi, to so drnunice. In je rekla, zdaj bo, in je vidi, da raste, je bilo še zeleno, je malo počakala, da je še, ni še zrelo. In komaj, ki je začelo biti malo rdeče, je vzela in je dalo grlo. In ni bilo dobro, je bilo vse rjubo, rečemo mi, vse kislo, ne. In je počakala še malo in je počakala, da se zizre, pa je spet vzela in je pokušila in je bilo še tako kislo, ne. A je rekla, drin, drin, bavžar, prvi svet, zadnji sad. In veste, s temi drnunicami delajo kislo, ne. Ne vem, če sta pokušali kada drnunice, ne, kako so kisle. In uboga lisica je pustila drin in šla tudi ona iskat za jes, ker je bila še vedno lačna, lačna, lačna. Tako so pri nas, ne, lisica in volka.